Danes veliko žensk predvsem ima težave z vnetjem mehurja, tudi zaradi same morfologije oziroma kako smo sestavljeni, smo malo različni, moški pa ženske. In posebej smo pozorni, če smo že imeli kakšno vnetje mehurja, da se to ne bi ponavljalo, uživamo hrano, ki je nekako povezujemo lahko z potenciranjem tistih vnetij v telesu. Tukaj predvsem mislimo na mleko, na mlečne izdelke, tudi pretirano uživanje živil živalskega izvora lahko pripelje do tega, ker se ustvarja več sečne kisline. Seveda moramo paziti tudi na samo higieno telesa, ker vemo, kaj povzroča vnetje mehurja, predvsem tukaj govorimo o bakteriji Escherichia coli, ki pol pride v naš mehur in povzroča težave, čeprav je normalno sestavni del naše črevesne flore. Kaj nam pri tem lahko pomaga? Se pravi, hrana, ki bo okrepila urogenitalni trakt, tukaj govorimo o hrani, ki vsebuje veliko antioksidantov, veliko jagodičevja, zelene listnate zelenjave na splošno, tudi recimo živila, ki vsebuje veliko vitamina C, poleg klasično sadja, ki ga poznamo in ki je zelo dobro, posebej tudi zelenjava, recimo kakšen brokoli, paprike in tako dalje. Ampak veliko tistega sadja in zelenjave, ki je take temne barve, vijoličaste barve, tudi recimo stročnice, ki so temne barve, recimo leča, črni fižol, odlična varianta v teh primerih. Paziti moramo tudi, da zaužijemo tudi zadostno količino kakovostnih alg, predvsem tukaj pomaga spirulina, pa tudi klorela. Če pa imamo že težave in če se že zgodijo, ponavadi zdravniki seveda prepišejo kakšne antibiotike in to ni dobro, ker s tem zrušimo delovanje mikroorganizmov v našem telesu in to povzroča druge težave. Zaradi tega, da bi to preprečili, je odličen prehranski dodatek, ki ga tudi najdete v kalčku, se imenuje D-manoza. To je sicer sladkor, ki se nahaja normalno v sadju, najdemo ga predvsem v brusnicah in vemo, kako so brusnice odlične pri težavah z vnetjem mehurja. In v bistvu, če to pravočasno vzamemo in to podvojimo dozo in zraven še probiotike, skoraj da garantiram, da ne bo prišlo do težav z vnetjem. Tako da to je priporočilo. Kar se tiče hrane, seveda jagodičeve, ki že samo v sebi vsebuje veliko D-manoze, brusnice, borovnice, tudi breskve, tudi recimo različno drugo jagodičevje, granatno jabolko, tega čim več pojesti, posebej, če vemo, da s tem imamo težave. Kalček, naravno z okusom.